Lep pozdrav vsem skupaj. Zdaj izteka se tudi naš skrajšan mandat. Naša vlada je prevzela odgovornost za izvršilno oblast v državi dan potem, ko je bila razglašena epidemija. In kljub temu, da je bila epidemija pač naš osrednji nasprotnik v tem času, razvoj Slovenije ni zastal. Glede na to, da se v kratkem začne predvolilna kampanja za naslednje volitve v državni zbor, je vlada naredila tudi neko rekapitulacijo in seštevek projektov, ki so bili v tem času izvedeni, projektov, ki so v teku in projektov, ki so odobreni, se pravi, da so vključeni v nacionalne razvojne programe oziroma načrte in je za njih zagotovljeno financiranje. Slovenija je sestavljena iz 212 občin. Ti projekti so razporejeni po celotni Sloveniji. Vlada je v tem času že obiskala tudi vse slovenske regije, oziroma natančno 11,5 od 12, južno polovico srednje slovenske regije bomo obiskali v začetku aprila. In projekti, ki katerih seznami vrednosti in časovnice so od zdaj naprej na voljo tudi na osrednji vladni spletni strani, so nekaj največjega v smislu investicijskega zagona države od samega začetka njene ustanovitve. Na tem virtualnem zemljevidu najdete na stotine projektov. Če k tem, ki so našteti, dodamo še nekatere, ki jih še vnašamo in so v veliki meri kombinacija med investiranjem integralnih sredstev iz proračuna, sredstev iz različnih evropskih fondov in občinskih proračunov, potem lahko govorimo o nekaj tisoč razvojnih projektih, ki v tem času potekajo v Sloveniji ali pa bodo potekali, glede na to, da so sredstva zagotovljena. Slovenija gradi in bo gradila vrtce, šole, športne dvorane, domove za starejše, bolnišnice, negovalne bolnišnice, zdravstvene domove, ceste, obvoznice, kolesarske steze, vodovodna in kanalizacijska omrežja, energetske objekte, energetsko bomo sanirali, številne javne objekte, gradijo se protipoplavni objekti, zaganjamo vse potrebno za izgradnjo drugega bloka nuklearne elektrarne. V zadnjem letu smo kot dodatna sredstva poleg tega, kar kmetijstvo in gozdarstvo ter podeželje dobiva iz evropskih sredstev, iz prvega in drugega stebra evropske, skupne evropske kmetijske politike, za naslednjih 5 let zagotovili tudi 300 milijonov evrov dodatnih spodbud za kmetijstvo in podeželje. Prej, preden se je začela vojna v Ukrajini, ki prinaša neko grožnjo v smislu tega, da bo prišlo do, da je že prišlo do določenih motenj na trgu preskrbe s prehrambenimi artikli. Skratka, na nek način smo že prej zagotovili sredstva, na podlagi katerih bo Slovenija v prihodnjih letih postala v veliki meri prehrambeno samozadostna, enako bo postala energetsko neodvisna, potem ko bomo zgradili energetske objekte, ki so v načrtu. Zdaj prej dam besedo še podpredsednikom vlade, mogoče na kratko predstavitev tega zemljevida. Povejte mi katerokoli občino. Vidim, da se selite v Grosuplje. Poglejmo Grosuplje. Zdaj, na začetku so projekti, ki so financirani iz integrale. V drugem delu so projekti, ki so financirani iz evropskih sredstev. Zdaj ponekod so seveda vključeni tudi projekti, ki potekajo
na teritoriju več občin, kot je recimo modernizacija železnic ali izgradnja nekaterih regionalnih ali obnova regionalnih cestnih povezav, ne, tam so pač številke, ki so zraven napisane, številke za celoten projekt, je pa v skupnem seštevku, ki ga tudi vidite na koncu ali pa na začetku, to upoštevano, se pravi, se številke ne podvajajo. Skupna vrednost tega, kar je že na zemljevidu, ni pa še popolnoma vse vnešeno, ker se nekateri projekti še uvrščajo v nacionalne razvojne programe, ali pa zdaj, ko so recimo bili objavljeni razpisi za tole primarno zdravstveno mrežo. To bo še vse dodatno vnešeno, ampak to, kar je zaenkrat vnešeno, je skupni seštevek skoraj 8 milijard evrov. Od tega je skoraj 1,5 milijarde evropskih sredstev, tako da gre apsolutno za daleč največji investicijski zagon, ki ga je Slovenija kadarkoli bila sposobna zagnati in po nekaj letih bo to naslednja stopnica v razvoju Slovenije, realna podlaga, blaginja, na podlagi tega bodo večje plače, večje pokojnine, boljše službe, več investicij, boljše poslovno okolje, tako da štiri prioritete, o katerih bomo zdaj kasneje govorili, na vrhu slovenskega gospodarstva, dobivajo realno podlago v realizaciji teh projektov. Kaj ti nekatere stvari je potrebno narediti, ker jih doslej nismo, če greste na Koroško ali pa v Belo krajino, pa govorite o informacijski avtocesti, pravijo, že v redu potrebujemo, ampak rabimo tudi navadno cestno povezavo, ne, da se nam od 2 ure vozili do središča, čeprav bi lahko prišli v 1 uri in tako naprej. Vse te prioritete so tukaj upoštevane, tako da pogledajte, od zdaj naprej so ti podatki javno dostopni, lahko jih preverjate, pogledate za vsako občino, tako da opozarjam pa na to, da zemljevid ni dokončen, ker se nekateri projekti pač verificirajo in bo ta številka zagotovo v enem mesecu narasla še za 100 ali več milijonov evrov. Zdaj predajam besedo podpredsedniku vlade, gospodu Toninu. Hvala lepa. Dobar dan vsem skupaj. Naučil sem se, da volitve niso nikoli zahvalni dan. In za stvari, ki smo jih storili, volivcem niti ni potrebno biti hvaležen, ampak je bila to naša dolžnost, da smo jih storili. Bilo pa je narejeno veliko stvari, predvsem pa so to stvari, ki bodo Slovenijo tresirale in jo vzpostavljale na neke nove temelje v prihodnjih 10 in 20 letih. Ta čas korone, ki je bil izziv za vse, ne samo za Slovenijo, tudi za svetovne druge države, je Slovenija izkoristila odlično. Vse evropske fonde, ki so nam bili na razpolago, jih maksimalno črpamo. Prav tako smo pa domači proračun koristno uporabljali. Z vsemi temi javnimi investicijami smo bistveno prispevali k temu, da se je tudi zagnala domača potrošnja in v celoti je to pomenilo zdaj rekordno zaposlenost, praktično rekordno nizko brezposelnost, ampak kar je pa najpomembneje, je pa to, da bodo te projekti Slovenijo v prihodnjih 10 letih spremenili na bolje. Zaradi tega bo sama infrastruktura boljša in seveda tudi gospodarstvo se bo lahko lažje vrtelo. Morda najbolj plastično naše delo opiše recimo zgodba iz Ministrstva za delo, družine in socialne zadeve, ker so pretekle 3 leve vlade v zadnjih nekaj letih porabile približno 70 milijonov evrov za različne študije, zgradile pa niti enega doma za starejše. Zdaj, naša vlada jih pospešeno gradi širom po Sloveniji in ta zgodba, ta primer najbolj plastično dela razliko med našo vlado, ki je izjemno učinkovita, in pa med prejšnjimi vladami. Mi smo se mnogo manj prepirali, od nas niste slišali, kot je bila morda v preteklosti navada, da bi koalicijski partneri hodili po sejah vlade na pločnik pred sejo vlade in razlagali, kaj smo se dogovorili in s čem vsem se ne strinjamo.
Mi smo razumeli, da smo mi nogometna ekipa, ki lahko zabija gole, če na igrišču sodeluje in si podaja žogo. To nam je uspelo in zato so rezultati danes tukaj in jih lahko tudi vidite praktično na zemljevidu, kamorkoli kliknete, v vsaki občini se nekaj dogaja in to me iskreno veseli in tudi navdaja z nekim zadovoljstvom, da kljub vsemu, da so nam na začetku tega mandata pripisovali zelo kratek rok trajanja, da kaj vse se bo zgodilo, da po teh dveh letih lahko mirno rečemo, da smo naredili veliko za Slovenijo, da pa nas pomembne projekti pa čakajo še v prihodnosti, zato si seveda želimo, ko jutri vsi skupaj začenjamo z uradno volilno kampanjo, da bodo ljudje ta dobra dela videli in da nas bodo po naših delih tudi sodili. Ker nastavljenih je zdaj resnično veliko dobrih projektov, ki jih je potrebno v prihodnjih letih še dokončati in tukaj smo na razpolago in tukaj smo zato, da delamo dobro za Slovenijo. Hvala lepa. Zdaj predajam besedo še ministru za gospodarstvo in podpredsedniku vlade, gospodu Počivalšku, izvoli. Ja, spoštovane novinarke, spoštovani novinari, mandat je bil na področju gospodarstva, lahko rečem, izjemno uspešen. Ponovno se je dokazalo, da je strategija, da vlagamo v ljudi in pa v podjetja pravilna in da smo kljub pod pretresom gospodarstva zaradi pandemije iz te krize išli kot zmagovalci. Smo dobro pripravljeni na prihodnje izzive digitalnega in pa zelenega prehoda gospodarstva in imamo priložnost, da aktivno nadaljujemo z delom pri dvigu dodane vrednosti v našem gospodarstvu. Naj podarim, da je v največji možni meri bil naš cilj med krizo zavarovati zdravje in življenja ljudi na eni strani, na drugi strani pa zagotoviti gospodarstvu in ljudem čim bolj normalno in varno delo ter življenje. Istočasno pa smo z razvojnimi spodbudami podpirali okrevanje, rast gospodarstva in tudi podpirali ali pa na nek način delali na enakomernem razvoju vseh slovenskih regij. Z namenom omilitve posledic pandemije smo sprejeli 10 protikoronskih paketov, poznate to, gospodarstvu namenili 2,3 milijarde evrov, od tega 1 milijardo turizmu. Z različnimi ukrepi smo poskrbeli za ohranitev delovnih mest in gospodarstvo tudi zagotovili likvidnostna sredstva. Po oceni UMAR-ja smo s pravočasnimi ukrepi preprečili upad gospodarske aktivnosti za vsaj 4 odstotne točke in vsi državljani, kot veste, so lahko izkoristili turistične bone. Upam, da ste jih tudi vi v obeh dosedaj preteklih letih je bilo unovčenih 3,7 milijonov bonov v skupni vrednosti 391 milijonov evrov od skupno 549 milijonov, kolikor jih je bilo na voljo. Ocenjujemo, da smo kljub težki situaciji ohranili med 10 in pa 12 tisoč delovnih mest v tej panogi. Izvajali smo tudi razvojne ukrepe, objavljali razpise za sredstva, s katerimi smo spodbujali prilagoditev slovenskih podjetij na nove izzive. Na ministrstvu smo skupaj z izvajalskimi institucijami v mandatu te vlade dodelili 1 milijardo 14 milijonov evrov razvojnih, nepovratnih in povratnih sredstev in s tem podprli 24 500 projektov po vsej Sloveniji. Gre za projekte modernizacije in povečanje proizvodnje, gradnje poslovnih con, turističnih objektov in druge infrastrukture. Mnoge med temi projekti boste lahko našli tudi danes na tem predstavljenem interaktivnem zemljevidu projektov po občinah. V okviru zakona o spodbujanju skladnega regionalnega razvoja in zakona o spodbujanju investicij smo v tem mandatu že podprli 33 investicij v skupni višini 73 milijonov evrov. Gre za investicije, ki z novimi delovnimi mesti in povečano dodano vrednostjo pomembno vplivajo na razvoj našega gospodarstva.
Naprimer, naštel bom samo tri najbolj izpostavljene primere, gre pa za, tako kot sem povedal, 33 projektov. Sofinanciranje nove proizvodnje BSH hišni aparati v Nazarjah v Savinjski regiji, povečanje proizvodnje podjetja Elafe na Gorenjskem in investicija v pametno tovarno TPV Brezina v Posavju. Skupaj z ostalimi ministrstvi smo v okviru dogovora za razvoj regij podprli projektov v skupni vrednosti 502 milijona evrov, 64 projektov v višini okvirno 151 milijona evrov na področju zahodne kohezijske regije ter 154 razvojnih projektov v višini 326 milijonov evrov na območju vzhodne kohezijske regije. Pomagali smo državljanom in gospodarstvu tudi o povišanju, kot veste, cen energentov. Podjetjem in kmetovalcem smo namenili prvim 70 milijonov evrov, drugim 30 milijonov evrov, prvim za omilitev cen energentov, drugim za omilitev cen mineralnih gnojil. Začasno smo tudi omilili cene pogonskih goriv v korist prebivalstva in gospodarstva, ki je ukrep pozdravilo. In vsi ti napore vlade in tesno sodelovanje z gospodarstvom nam dajejo dober rezultat. Dejstvo je, da gospodarstvo v dobri formi, da smo imeli lani bruto družben produkt kar 8,1%, drugo najvišjo rast v Evropi, najnižjo in rekordno zaposlenost na eni strani, na drugi strani najnižjo brezposelnost. Slovenija pri vlagateljih v tujini uživa ugled trdne in zaupanja vredne države, zato se lahko zadolžujemo po nizkih obrestnih merah. Uspešnost nam priznajo tudi v tujini. Naše gospodarstvo je danes močnejše in bolj robustno, kot je bilo pred krizo. Zato želimo ta transformacijski moment še posebej okrepiti in spodbuditi rast podjetij. Na gospodarskem ministrstvu in izvajalskih organizacijah bomo letos slovenskemu gospodarstvu namenili 935 milijonov evrov sredstev iz načrta za okrevanje in odpornost, iz kohezijskih evropskih sredstev in nacionalnih sredstev ter sredstev izvajalskih organizacij. S tem bomo spodbudili investicijski cikl za zeleni digitalni prehod, ciljamo pa seveda na zvišanje produktivnosti, dodane vrednosti in pa skladnejšega razvoja vseh slovenskih regij. Prvih 11 razpisov je že razpisanih, vrednosti 262 milijonov. Na koncu pa moram izpostaviti še dva primera akta za gospodarstvo in ta dva sta bila sprejeta v zadnjem obdobju, sprejem novele zakona o dohodnini, s tem bomo podjetjem v podjetjih lažje zadržali najboljše kadre in ti bodo bolje plačani, ne da bi podjetja imela više stroške. In drugi zakon je zakon o debirokratizaciji, ki prispeva k zmanjšanju administrativnih ovir in krepi konkurenčno poslovno okolje, kar je naša naloga. Najlepša hvala za pozornost. Ja, hvala lepa. Naj k temu dodam, da so finančni viri za vse te projekte, ki so našteti, realni. Se pravi, ne gre za projekte, ker ki bi si jih nekdo zamislil, pa še razmišljal, kako bo sredstva zagotovil. Se pravi, tukaj so viri zagotovljeni, bodi si v integrali, bodi si v različnih evropskih sredstvih oziroma skladih, kjer smo si sredstva izpogajali. Včeraj je ministrstvo za finance oziroma naš minister za finance dobil pismo s čestitko podpredsednika Evropske komisije, ki je zadolžen za makroekonomsko stabilnost celotne unije, gospoda Valisa Dombrovskega, ki je čestital slovenskemu ministru za finance, zato ker je Slovenija med tistimi državami, ki so v lanskem letu najbolj znižale delež dolga v bruto domačem proizvodu in ker smo imeli ob tem rekordne makroekonomske pozitivne rezultate. Hkrati mislim, da je včeraj tudi zadnja rating agencija od štirih Slovenijo ocenila z oceno A in z opisno oceno glede prihodnosti stabilno. Pri vseh štirih rating agencijah v svetu ima Slovenija oceno A z
rekel, opisan stabilno, zdaj, kar pomeni, da vse to, kar ste videli na tem zemljevidu, niso gradovi v oblakih, ampak je nekaj, kar bomo realno naredili. Glede na to, da je bilo ob zadnjem obisku vlade v delu Srednje slovenske regije nekaj opazko tem, kako je Ljubljana zanemarjena, predlagam, da pogledamo še projekte, ki so na tem razvojnem zemljevidu v teku ali v načrtu v Ljubljani. Videli boste, da tudi v Ljubljani še nikoli ni bilo toliko investicij kot tukaj, kot zdaj. Daleč največ od vseh občin, ker je pač Ljubljana tudi največja. Seznam je, rekel, izjemno dolg. Zdaj, ko smo v sosednji dvorani, potem, ko smo se izpogajali znatna evropska sredstva z vsemi slovenskimi župani, razpravljali o tem, kako razporediti te milijarde, te izpogajane milijarde, je tu ljubljanski podžupan, mislim, pohvalil sodelovanje, lahko ga poslušamo, če hočete. Ne vem, če je, če imamo tudi glas, sicer pa lahko kliknete gor in boste slišali njegovo izjavo. Tudi pri številnih drugih občinah so izjave županov, ki so govorili o teh projektih. Lahko seveda tudi vsakega posebej pokličete in ga vprašate o tem, ali se je kadarkoli doslej v zgodovini Slovenije toliko investiralo povsod po Sloveniji. Povsod po Sloveniji. Brez izjeme. Zdaj pa imamo čas za nekaj vprašanj, še prej začnemo vrh slovenskega gospodarstva. Prosim. Dobro dan, Anže Božič, Pop TV. Jaz bi imel vprašanje za vas, gospod premier, in pa za vas, gospod Tonin. In sicer verjetno najbolj aktualna zadeva je stvar, ki ste jo vi napovedali na Twitterju, hvala, na Twitterju, gospod premier, in sicer diplomatska misija v Kijevu. Čisto za začetek, kako bo to izgledalo, kdaj bo to o tem odločala vlada, kakšen je postopek, kakšno je, a je to specialna misija, drži, da bo to, da bo šef te misije gospod Bojan Pograjc, vaš državni sekretar, in pa ali bodo zraven sodelovali tudi ljudje iz Morsa, gospod Tonin, če da, bo to kakšna oborožena misija, kako čisto točno to izgleda, in pa kako nekako to se upada z predstavništvom, ki še vedno je slovenskim predstavništvom v Ukrajini, ki sicer ni fizično v Ukrajini, obstaja pa, ne? Ali to potem neka dvotirnost, mogoče za začetek to. Glejte, tudi na to vprašanje bomo odgovorili, ampak daleč najpomembnejša tema za prihodnost Slovenije je to, kar vidite na zemljevidu, zato predlagam, da najprej to temo izčrpamo, ostale stvari pa potem na koncu. Prosim. Zdravljeni, Jerni Šmajdek, STA. Zdaj, iz tega, kar ste povedali, pa iz tega zemljevida je razvidno, da država v tem pa v prihodnjih letih ogromno stavi na javne investicije, vendar pa iz gradbenega sektora prihajajo pač opozorila, da so cenovni pritiski ogromni, cene energije, cene surovin, cene materialov, težave tudi z dobavami določenih materialov in da so aneksi neizogibni, če želimo projekte, ki so v teku izpeljati in pa tiste pri ta novih pa seveda podražitve. Zdaj, zanima me, ali ste na ravni ministrstva organov sestavi že pristopili k temu, kako nasloviti vprašanje dražitev teh projektov, morebitnih aneksov pri projektih v teku in pa ponovitev javnih naročil, če bojo razlike v ceni previsoke, nasplošno ta cenovni vidik, če ste ga naslovili. Kaj to pomeni za te razlika med morebitno pogodbeno vrednostjo in ocenjeno vrednostjo? Hvala. Ja, delno ta problem obstaja, ne, se pravi, obstaja realen problem. Zdaj, v Sloveniji smo imeli probleme z aneksi tudi včasih, ko tega cenovnega pritiska ni bilo, zaradi različnih drugih razlogov. Zdaj, zavedamo se tega, da lahko ponekod nastane vrzel med ocenjeno vrednostjo investicije in tisto, kar bo pač na koncu dejanski strošek. Delne rezerve so že v samih projektih. Delne rezerve bomo pač iskali od primera do primera, pošalno naprej je to pač nemogoče predvideti. Delamo pa na tem, bom rekel, na domačem in tujem parketu, da bi
ta situacija negotovosti trajala čim manj časa, da se stvari stabilizirajo. Neposredno z tega vrha slovenskega gospodarstva s podpredsednikom Toninom odhajava v Bruselj na vrh NATO in Evropske unije. Poleg Ukrajine bo ena od pomembnih tem ravno stabilizacija cen energije. Pripravljeni so nekateri načrti strani Evropske komisije, ki bodo pomembno vplivali na to, da se bodo cene v prihodnjih mesecih umirile. In glede na to, da je cenovni pritisk, ko gre za nekatere surovine, deloma posledica pretrganih logističnih povezav, pa tudi špekulacij v tem negotovem okolju, računamo, da bo del teh tvegan pač odpadel s časom, da se bodo vzpostavile druge poti in da bo to zmanjšalo pritisk na cene. Je pa seveda zelo važno, da se v naši vzhodni soseščini vzpostavi mir, ne, ker trenutno je to daleč največji faktor tveganja, ko gre za cenovne pritiske. Če želi še minister za gospodarstvo karkoli dodati. Definitivno je pač pritisk na cene rezultat vseh teh vojnih dogajanj na vzhodu Evrope z tremi vplivi direktno na slovensko gospodarstvo, z direktnim vplivom skozi našo trgovinsko menjavo z eno in drugo državo. Z eno delamo 1,350 milijona, z drugo skoraj 300 milijonov. Posredni vpliv preko evropskega gospodarstva, ki tudi dela z obema državama, je še večji kot ta direktni in na koncu je ta vpliv pritiska skozi vpliv na cene energentov, posebej na področju plina in pa, kot veste, v zadnjem času pa se ta zadeva, hvala Bogu, umirja na cene naftnih derivatov. Zdaj je nujno, da pač se te zadeve čim prej umirijo, če želimo to odlično platformo, na kateri danes naše gospodarstvo stoji, pa tudi v povezavi našega z evropskim, na nek način peljati naprej v smeri rasti. V nasprotnem primeru pa bomo imeli kaotične razmere tudi na področju gospodarstva. Hvala lepa, naprej. Kar. Sem na to temo najprej. Ne? Gregor Donovšek, TV Slovenija, torej, kot ste že omenili, jutri začetek uradne volilne kampanje, danes predstavitev rezultatov, bodo torej to za vse tri nekako glavne teme volilne kampanje vsake stranke, ki jo seveda vodite oziroma gibanja, in kako pomembno vlogo bi lahko pri sami volilni kampanji imela tudi situacija v Ukrajini. Zdaj, glede tega drugega dela vprašanja, jaz ne bi špekuliral, dejstvo je, da vojna v neposredni soseščini vpliva na vse. Zdaj, kar se tiče nas, če zdaj govorim v imenu naše stranke, mi smo imeli pač pripravljen predvolilni nastop, zgrajen na dosedanjih rezultatih in na pogledih in načrtih o tem, kako se bo Slovenija razvijala v naslednjih sedmih letih do leta 2030. Seveda je to zdaj deloma manj aktualno, glede na to, da se moramo ukvarjati tudi z neposrednim vplivom ruske agresije na Ukrajino in je, rekel, časa za klasično kampanjo zelo malo, ne, tudi v tednih se bojim, ki prihajajo. Zdaj, kar se tiče pa načrta oziroma zemljevida projektov, ki so v teku, ki so bliže izvedeni ali pa imajo zagotovljeno realno finančno podlago za prihodnje. To ni predvolilni material, to je pač dejstvo. To je nekaj, kar je bilo narejeno v teh dveh letih mandata in ob koncu tega obdobja delamo bilanco. Vsak pa si lahko ustvari svoje mnenje, primerja to, kar je bilo narejeno zadnje dve leti ali pa kar je bilo spravljeno v, rekel, realno načrtovanje s tem, kar se je dogajalo prej. Ja, vodoma sem rekel, da jaz torej, volitve niso nikoli bile zahvalni dan, zaradi tega ne pričakujem, da so nam volivci hvaležni za to, ker je bila to naša dolžnost, da smo te stvari postorili. Je pa to izkaz tega, kako učinkovita je lahko neka vlada. In verjamem, da vsi ti rezultati, vsi ti dosežki, ki so zdaj zbrani na enem mestu,
bodo volivcem predvsem lahko v oporo, kaj se da, če se hoče. To je po moje ključno sporočilo. Glede same priprave na volilno kampanjo pa lahko rečem za Novo Slovenijo, da mi smo tamperali, da bo glavna volilna vsebina zakon o dohodnini in pa prihodno obdavčitev slovenskih plač, da smo tukaj še postavili v ožji vzbor tudi prihodno ukrepitev slovenskega zdravstvenega sistema, ki bi moral biti vsem dostopen javni zdravstveni sistem, nadaljna krepitev gospodarstva pa več vesela do življenja, da se soočimo s to demografsko zimo. To je bilo načrt pred samo vojno v Ukrajini. Nas se pa ta vojna v Ukrajini postavila v neko novo realnost, kjer smo se v stranki tudi prilagodili, ker to pa prinaša neke nove izzive, ker bo potrebno v prihodnosti odgovoriti, kako se zdaj soočiti s to energetsko krizo, kaj narediti več za samo oskrbo v prehrani. Skratka, ta kriza je nekoliko spremenila same prioritete in pa vsebine v volilni kampanji. Ampak jaz v tem ne vidim nič slabega, ampak zgolj aktivno stranke, da se je sposobna ves čas prilagajati na aktualno situacijo. Ja, eni pravijo, da se pač volivci ozirajo na obljube, kaj bomo naredili. Danes smo naredili rezime našega dveletnega dela in jaz lahko rečem, da sem ponosen na delo celotne vlade in pa same rezultate na gospodarskem področju sem predstavil. Seveda pa v gibanju Povežimo Slovenijo, stavimo na 6 točk in sicer najprej na to, da vse temelji na tem, kaj je dobro za gospodarstvo, kaj je dobro za ljudi in kaj je dobro za naravo. Zato se bomo v predvolilni kampanji osredotočili na pogoje delovanja gospodarstva, na to, da se skozi gospodarstvo omogoča socialna država, potem zeleni digitalni prehod, krožno gospodarstvo. Vidite, da je konec obdobja, ko smo izvažali smeti in uvažali poceni energijo. Debirokratizacija je pomembna točka. Mislim, da se tukaj strinjamo vsi člani zdajšnje koalicije in pa seveda skladen in pa uravnotežen, enakomeren regionalni razvoj. Z dodatkom 6. poglavja demografija, ki je točka, okrog katere pa verjamem, da bomo rabili en širši konsens, če hočemo naši državi zagotoviti en dober in napreden razvoj. Hvala. Naprej, prosim. Ja, bomo sigurno na koncu. Vitomir Petrovič, Planet TV. Za gospodarskega ministra 2 točk se bom dotaknil, ki ste jih sami omenili. Iz strani turističnih delavcev prihaja ponovno opozorila, da je v turizmu zopet kriza, tokrat zaradi ukrajinske vojne in da pričakujejo pomoč države. Kako ocenjujete ta dejstva, so mogoče jih turistični boni tudi nekoliko razvadili. Drugo področje je pa regulacija cene pogonskih goriv. Zadnje čase smo priča zapiranju manjših bencinskih servisov zaradi težav pri dobavi pogonskih goriv. En komentar tega, pa mogoče, če boste tudi kako ukrepali, pomagali pri tem. Hvala lepa. Ja, hvala za vprašanje. Najprej okrog turizma. Jasno in glasno sem povedal, da smo gospodarstvo v času pandemije namenili 2,3 milijarde evrov, od tega skoraj polovico turizmu. Turizem je bil že pred pandemijo prizadet in je bil najbolj na nek način zaprta panoga v teh zadnjih 2 letih. Zato verjamem, da smo ravnali prav, ko smo sprejeli dodatne ukrepe za turizem, s katerim smo mu omogočili, da je preživel. Pri odločitvi ali damo denar vsem podjetjem, zato da ne delajo, smo se odločili, da damo enak znesek ali pa ta znesek vsem prebivalcem Slovenije in držimo turistično panogo v aktivnem delovanju.
Seveda je potrebno povedati, da bi že brez te vojne med Rusijo in pa Ukrajino imeli težave z obnavljanjem trgov, ki so vezani na letalske povezave, da se s tem zadeve na področju turizma še zaostrujejo. Seveda se pa mora turizem zavedati in tukaj bomo pomagali, da bo potrebno intenzivirati promocijo na trgih, ki so nam dosegljivi. Za slovenski turizem imamo za na nek način preživetje in za nek zmeren razvoj vse, kar potrebujemo v prostoru 500 km okrog Slovenije, kar pomeni, da smo dosegljivi s 4-5 urami vožnje z avtomobilom. Tu gre za krog med Milanom, Minhenom, Dunajem, Budimpešto in pa Beogradom. In to je področje, na katerem bomo kot država aktivni v smislu promocije, zato da našemu turizmu zagotovimo dovolj gostov. Dejstvo pa je, da slovenski turizem ne more na nek način preživeti in pa živeti samo z domačimi turisti, kajti pred pandemijo veste, da smo preko 70% vseh gostov imeli iz tujine in ta obnova bo počasna, zato bo tukaj država definitivno panogi pomagala še naprej. Seveda pa pričakujem, da se bo tudi turistična branža, panoga usmerila v smeri varnosti in zdravja za goste, ki je lahko naša primerjalna prednost. Zdaj, na drugo vprašanje pa lahko še enkrat povem, ne, da je vlada določila začasno najvišjo ceno za dizel in 95-oktanski neosvinčen bencin, ker je bila potrebna umiritev dogajanja na trgu pogonskih goriv v korist prebivalstva in gospodarstva in da sta in gospodarstvo in pa prebivalstvo ta ukrep vlade pozdravila, da je ta ukrep začasen, da bo veljal samo 30 dni. Lahko povem, da ministrstvo spremlja razmere na trgu, da ugotavljamo, da je v zadnjem obdobju po limitiranju prodajnih cen cena najprej na trgu padla, zdaj je malo zrasla, ampak še vedno ne nad tisto in mi bomo na osnovi gibanja v vseh 30 dneh reagirali in če bo potrebno pomagali tudi trgovcem. To smo jim v neposredni komunikaciji tudi povedali. Zdaj je za nami komaj dober prvi teden od teh 30 dni. Seveda pa je potrebno povedati, da razlog za težave, ki ga imajo nekateri manjši trgovci, ni v pomankanju naftnih derivatov na trgu, pač pa je to predmet poslovnega odnosa med večjimi dobavitelji in pa manjšimi trgovci. Dobavne vire si vsak trgovec ureja sam, pogoji, način plačila, cene so določeni v njihovih medsebojnih kratkoročnih in dolgoročnih pogodbah. Ministrstvo teh pogodb in poslovnega odnosa ne pozna in niti ni pristojno za poseganje v te odnose. Seveda pa spremljamo razmere na trgu, smo obveščeni, da se na tem področju pač dogajajo odkloni in jaz verjamem, da bodo veliki trgovci vzeli resno svoje obveznosti do teh, ki jih oskrbujejo, zato ker imajo in so dobili od strani države zagotovilo, da bomo korektno upoštevali obe strani in prodajno in nabavno, ne moremo pa na osnovi enega tedna zdaj posegati še v dodatne, z dodatnimi ukrepi na ta trg. Želim pa povedati še eno, da zaradi tega, ker ne gre za pomankanje goriv, ne bomo in ne moremo ukrepati z intervencijo strani blagovnih rezerv, ker je to namenjeno samo za pomankanje v fizičnem smislu goriv. Tako da verjamem, da se bodo zadeve na nek način
uredile tudi v tem oskrbnem smislu med velikimi tremi trgovci, če to povzamem, in pa nekaj malimi, kot ste omenili, na zahodu in pa na vzhodu države. Ja, mogoče k temu dodam sem še to, da pač zaenkrat država ni intervenirala iz zalog, so še vedno, bom rekel, nedotaknjene, tako da ni nobenih razlogov za kakršnokoli paniko. Da še na tisto vprašanje, ki ni povezano s temo novinarske konference. Jaz sem vesel, da takoj, ko je bil dan javni poziv, smo dobili prijave prostovoljcev za to diplomatsko misijo, ki bo šla nazaj v Ukrajino. Gre za kolege iz različnih resorjev, imajo že izkušnje, ker so v preteklosti že delovali tam, tudi v sklopu različnih mednarodnih organizacij. Imamo tudi kandidate za misijo Evropske unije. Če se bo Evropska unija končno odločila za ta korak, ker je stvar še pač v diskusiji, bo šlo pa za polna pooblastila, za pač ta urgentni čas na nivoju odpravnika poslov. Hvala lepa.